Vsekakor glede na celotno institucijo Muzeja in galerije mesta Ljubljane, ki ima kar nekaj lokacij, smo se odločili, da v galeriji Cukrarna program nastavimo zelo mednarodno, kar ne pomeni, da je to neka posebnost v slovenskem prostoru, ampak vsekakor si želimo pripeljati tudi mednarodno priznana imena, s katerimi bomo potem lahko delali mogoče tudi kakšne bolj ambiciozne predstavitve. Sam razmislek o velikosti prostora meni ne predstavlja bistvenega pogleda oziroma mi ne kreira mojega načina razmišljanja. Zanima me predvsem, na kak način se povezovati z umetniki različnih umetniških izražanj, kako na kak način jim omogočati ne samo, da svoje stvari predstavljajo, ampak da jih tudi z nami soproducirajo. In zopet, ne samo v materialnem smislu, ampak tudi, da skupaj z njimi produciramo misel za projektom, da skupaj z njimi razmišljamo o prihodnosti Cukrarne, da postanejo naši aktivni sogovorniki tudi pri samem razmisleku o prihodnih programskih strategijah prostora. Se pravi, da umetniki niso samo tisti, ki ilustrirajo naše ideje in razmisleke o umetnosti, ampak jih dejansko so ustvarjajo. To je seveda taka dolga pot, polna pogovorov in razgovorov. Od začetka do danes se je izkazalo, da si umetniki zelo želijo dialoga, kjer so slišani ne samo v smislu, kaj manjka, kje bi si želeli izboljšav, ampak da dejansko lahko participirajo svojo mislijo, svojim znanjem, svojim poznavanjem in vedenjem tudi pri kreiranju same institucije. Cukrarna začne s svojim programom že v drugi polovici leta 2021, tako da na nek način bo, verjamem, že imela neko svoje življenje do časa, ko najverjetneje upamo, dobimo EPK, naslov EPK. Vsekakor bo pa to zelo pomembno leto potem za samo Cukrarno in delovanje celotne hiše in programa znotraj hiše. Konkretni seveda za 21 že smo, če ravno malo še skrivamo imena, bomo prišli ven v nekem, dajmo reči, pravem trenutku. Za enkrat seveda so stvari kar dorečene, neki dogovori še potekajo. Zanima nas predvsem, kako bo Cukrarna delovala recimo čez 5 let, ne, v času EPK. Ne toliko, kako bombastična bo ta prva razstava, če ravno, da se takoj popravi, ne, vsekakor planiramo nek večji dogodek, mogoče malo pompoznosti, da ovekovečimo to veliko pridobitev za Ljubljano, ampak kot rečeno, imena ne bojo pa še malo skrivnost.